In to je bil to, o čemu smo rekli ekspresionizem, če se spomnite tega izraza, ne, zdaj ste ga že kar najbrž siti. Ni pa to edina zadeva, ki poteka med, ki je, ki obstaja med obema svetovnima vojnama, torej nekje med letom 1920 pa 1940, kajti nekje po letu 1930 pride do, do ene smeri, ne tok v celi evropski književnosti kot v slovenski, ki se reče socialni realizem. Ne, skratka, že ta besedica realizem vam pove, da je to nekaj nazaj realnega. Nek odmev realizma iz 19. stoletja, ne, torej avtorjev, kot so Jurčič, Aškar, Cienko, Tavčar in tako naprej. Malo so, ne, ta obdobja se mečkom prekrivajo, kot veste, so najboljši slovenski realisti v resnici, ne, z izjemo mogoče Kersnika, tisti, ki so pisali čisto na koncu, ne, recimo Tavčar, piše to, izda Visoško kroniko, ne, šele po času, ko že Cankar umre, s tem, da je Cankar moderna, Tavčar je realizem, pa je Tavčar preživel Cankar. Ne, tako da, če greste v detalje pa gledati od avtorja do avtorja, so stvari malo, povzročajo malo zmede. No? To je dejansko edina stvar, kjer vam letnica lahko mečken ponagaja. A ne, torej, Tavčar je klasičen, ta star realist, tisti iz 19. stoletja, čeprav je pomembnejše dele napisal med pa po prvi svetovni vojni, ne, torej nekako par desetletij gre na razen. Ne, torej, ampak kljub vsemu Kosovel, pa Podbevšek, pa Grum, pa Jarc, pa še kakšen Vodnik, Anton Vodnik, ne Valentin Vodnik, so tako močna skupina, da imamo po prvi svetovni vojni ekspresionizem. No, ampak ta potem zelo hitro izveni in se vrnejo nazaj neka realistična opisovanja. To pomeni, da imate vse stvari, ki jih poznate iz tretjega letnika iz realizma ven. Determinante, tako delovsko okolje. V slovenskem kontekstu je to bolj kmečko okolje. Delovstvo je že bilo, ampak mnogi avtorji enostavno niso poznali toliko, niso toliko poznali tovaren pa delavcev pa sploh proletarijata, da bi o tem pisali. Ne? Dejansko se je Cankar veliko upal s tem, da je dal Kalandra na odor. Ne? Sve se je to tista njegova velika roka, ki bo kovala svet in ima srp in kladivo in sploh ideje o tem. Marsikater drug ni o tem toliko pisal. Med tem tako kmetje so bili pa tudi po prvi svetovni vojni dejansko za vsakim oganom. Ne? Slovenske dežele takrat še niso bile kaj zelo bistveno drugačne po deželju kot v 19. stoletju. Tako da dejansko imate motive kmetov, kmečkega življenja, težkega življenja, tudi različnih slojev. No in z tega ven zraste socialni realizem, poznate samorastnike, a ne, ker ste jih prebrali za domače branje, tudi večinoma že dobili dobro oceno. Zdaj, zraven pa moramo priključiti Miška Kranjca, a ne, ker da ni samo eden, da ni samo Voranc, čeprav je mogoče pomembnejši za osrednjo Slovenijo, priključen je še Miško Kranjec iz čisto drugega konca slovenskega ozemlja. To je pa tudi pomembno, iz Prekmurja, iz Ravnic, panonske nižine bi lahko temu rekla. Ne, ne mislim, da je to samo geografska zadeva, ne, da pač Voranc je Koroška, pa veste, da je živel tudi deloma povezani z Jesenicami, zato imamo na Jesenicah tudi osnovno šolo Prežihovega Voranca, takno Koroška pa Severna Gorenjska. Ne, ne mislim, da to, da Kranjca pa postavimo čisto na vzhod nekam, od Murske Sobote še na vzhod, ne, skoraj, da ne že na Mađarsko, da to je samo stvar neke zemljepisne faktografije. Ne, pokrajina izjemno vpliva na literaturo, na pisatelje, na to, kako avtor dojema svet, kakšne so vzdušja. Ne. Malo pomislite, ne, kater človek bo bolj odprt, topo, razgledan, ta, ki živi skozi v dolini med gorami,
ali eden, ki živi na ravnem, najbolj v puščavi, ali pa, če poznate tudi to izjemno prekmursko ravnino. Ne? Ravnina, nobenega griča, nobenega hriba, kaj šele gore, kamorkoli sega pogled. Kdo je bolj odprt? Ne? Pa pomislite, ali res prav razmišljate, ali imate stereotipe. Ne? Ker ponavad je prvi odgovor na to, ja, tiskaj naravnem, se vidi naprej. Ne? Sam paste. Ne? Druga stvar pri tem, kje je kdo, ne? Če nekdo ujet med gorami, morate pa odgovoriti, se morate misliti, ko se temu danes popularno reče, ne, outside the box, ne, izven ugrajenih stvari. Res je, jaz sem lahko ujet med dvema gorama, ko vidim komaj kaj sonca mogoče, ne, pol leta, samo vse, kar moram narediti, je splezati do prvega hriba in bom imel veliko večji razgled kot nekdo, ki samo na sredi ravnega pa ne more nikamor gor, dola. Ne? Kamorkoli pogledaš je enako, levo, desno ravnina, do kamorkoli seže oko, ne? Kamorkoli grem, nič se ne spremeni. Ne? To je ta problem ravnine, ki jo marsikdo čuti tudi v puščavi. Dejansko človek zgubi orientacijo, vse, če ni sonca, ne? Če ni nekih osnovnih stvari, kam iti, vse posod enako. Ne? Tiska gre pa, na, ki je spodaj, sicer v dolini, ki gre na hrib gor, pa lahko se orientira, ima večji razgled. Tako da to, ne, da ne, nekdo, ki je sredi gora, ne, ponovat nas Gorence, k temu pripisujejo, pa severne Primorce, ki so praktično v istih gorskih verigah doma. Ne? Zdajansko so vasi sredi nekih visokih 2000-akov, mislijo, da smo oskogledni, a ne, pa v resnici se treba samo do prvega hriba uspet, pa smo veliko večji razgled imamo kot nekdo, ki je na ravnem. Ne. To vam hočem povedati, ta ravnina človeka navda z nečim neravno tragičnim, pesimističnim, ampak vsekakor z nečim otožnim, žalostnim. Ne. In ta melost prekmurja panonske ravnine, ta glasba, folklora, ne, ni ravno vesela. Zdajansko tudi takrat, ko je vesela, je bolj mol kot dur, no? Torej bolj melaholična, bolj žalostna, depresivna. Ne? Samo morate pogledati kakšno pesem, kakšno skladbo od Vlada Kreslina, boste videli, vse to ni glasba, praviloma niso to k pesmi, ki bi bile zelo vesele. Ne? To so, tudi takrat, ko hoče biti vesele, so na nek žalosten način, kakorkoli je to kontradiktorno. Kater je kašen je ustroj literarnih oseb v realizmu, torej so opredeljene s tistimi tremi determinantami, ki jih verjetno poznate iz tretjega letnika, skratko opredeljuje jih seveda čas, opredeljuje jih prostor, a ne, to je to, kje kdo raste, a je to ena gorska vasica, a je to nekje nekdo na neki brez potjih panonske ravnine in pa po svoje tudi geni, še zmeraj to. Ne? Nekak to, da se rodiš v nek rod, je kar pomenilo, da si zaznamovan. Nekdo, ki je v revnem kmečkem okolju, je obsoj na tako življenje. Ne? In to se izkaže pri samorastnikih tudi zelo dobro. Skratka, ni perspektive, ni Meta ne bo rekla, jaz sem revna, pa neizobražena, pa trpim, pa kar ničnik me, kadarkoli ima čas, tepe pa muči, pa da bičat, moji otroci bodo imeli pa šolo, pa službo, pa zdravstvo, pa prestiž, pa dobro se bodo poročili, pa tako naprej. Ne? Ta ujetost se čuti pri samorastnikih. Ne? Tam Kranjec je nekoliko drugače stvar postavljena. Skratka, čuti se, da je brezizhodnost položaj tudi za potomce. Ne? In to je ta, dejansko je to ujetost v neke gene. Ne? Ker nekdo, ki je obsojen na revno življenje, ima to v krvi, in bo to spravil naprej. No, tak tip človeka, ne, ki ga najbolje dejansko lahko vidimo pri Vorancu, tako delo imamo, je mali človek. Vsem, da mali pomeni po vsebini mali, preprost,
skromen, reven, v družbi nepomemben, torej družba naga gleda kot na nekoga, ki ga je skoraj da lahko, ki je pogrešljiv, ki ga lahko se nad njimi življamo. Torej, ni to majhen, ne po velikosti, pa tudi ne dejansko po veličini, ker ti, tudi če nekdo ni izobražen, je lahko izjemno plemenit, pameten, moralen tudi. Ne? No in meta je vse te stvari. Skratka, se dogajajo krivice, jo vsi tlačijo dol, neizobražena, neperspektivna, nikoli se ne more dvigati iz svoje bede, ampak po srcu pa še zmeraj topla, moralna, ne odstopa od svojih načel. Dejansko so teli hudobivniki, že na začetku zgodbe, če poznate samorastnike, opisani kot nekakšni, taki malo trmasti, kot zelo samo svoji ljudje. Tako, pa dajmo kar odpret, da ne bom imel predolgega uvoda, ker pol ponovat načini drugega kot samo uvod, se me že poznate. Dajmo kar deliti tole, upam, da me bom uspel vse imeti na enem zaslonu, to sem se že malo navadil. Tako na Gruma smo pogledali, pa Kafko smo prebrali, tista predavanja so bila kar temeljita. Skratka, zdaj smo ostali torej pri socialnem realizmu, jaz sem samo tole povečam, da boste malo bolje videli, pa še pobrišem ta stare kratce, tako. Torej, obdobje pred drugo svetovno vojno, bolje rečeno, tista ne 20, ampak 30 leta, nekaj med 30 pa 40. To si lahko pomagate, da bi mogli vedeti, da bi si morali zapomniti z letnicama teh dveh del, ki ju imate iz tega obdobja. Voranc, zbirka novel, podarjam najprej to zbirka, znotraj seveda najpomembnejša ima tudi naslov novela Samorastniki, pa Režon je na svojem, ki pa povest. No, eni vam bodo tudi rekli, da je novela, dejansko je vseeno rečete povest, ali bo novela. No, ampak Samorastniki veljajo za novelo, sicer čist kmečko tematiko, mogoče so mečken obširnejša novela, ampak najbolj primerno izraz vrstni je novela. Ne? Vam bom pol kasnej posebej upozoril na ta dva izraza, ker to je dejansko še edin literarno-teoretični izraz, ki ga še moramo obdelati. Pa je zelo pomemben pri Vorancu. Če bi imeli kaj več del iz realizma 19. stoletja, bi že to že takrat srečali, ampak dejansko se vam je seznam del mečkano skrčil, tako da imamo prvič opravka s takim tipom zgodbe. Tukaj še par drugih avtorjev, kakšnega se splača za pomant. Eni uvršajo sem tudi Kosmača, Cirila Kosmača, čeprav ta izraz ni vsaj za njegov, celoten njegov opus najbolj primeren. No, ta drugi ni ravno socialni realizem. Ne? To je tudi književni že po vojni, eni trdi, to magični realizem. Kosmača si raj prihranite za povojno literaturo, no, ampak kakšnega od teh, Tone Seliškar, France Bevk, Anton Ingolič, te so pa le avtori, ki so čisto kompatibilni z Vorancem ali pa Krancem. Čeprav Ingolič je tudi izjemno dolgo časa živel in je lahko tudi ga bo se srečal v povojni književnosti. Torej, kaj je glavna razlika med tema dvema glavnima avtorjev? Torej, med Vorancem in Krancem. Voranc ima res tipičnega malega človeka, tukaj imate definicijo, da se ne bo treba kaj zelo samih zapisovati. Tipični mali človek, revni kmet, doživlja krivice, nima upanja, to je to, kar sem prej rekel, brez perspektive, niti za otroke. Njen nasprotnik, no to je pa že malo pomembno, malo za razumevanje družbe, krničnik je prav tako kmet, kar je na prvi pogled kontradiktorno, ampak morate razumeti, da so sredi 20. stoletja kmetje, tisti samostojni kmetje enostavno se že zelo, zelo so obogateli, zelo veliko so imeli že premoženja in so bili oni nosilci vsaj dela oblasti. Torej, malo družboslovno pogledajte, malo zgodovinsko pogledajte na te stvari. Vsi veste, mogoče verjetno se spomnite Matko Vetine,
Veste, da je to 17. stoletje. Ali so šlo 16. stoletje, tam so še plemiči nasprotniki. Ne? Torej, kmet se v, na koncu srednjega veka, pa v obdobjih, ki takoj sledijo neposredno srednjemu veku, upira grofom, pa dejansko vsem plemičem, neki gospodi. Potem lahko v kakšnih delih Evrope je nasprotnik kapitalist. To je tudi čisto običajno, torej se pojavi se pojavi nek lastnik tovarne, a ne, in se bodo delavci ali pa kmetje upirali proti njemu. Ne. No, pri socialnem realizmu slovenskem, a ne, tudi med obema vojnama, je pa bogat kmet ta, ki je nasprotnik malega človeka. Torej, kljub temu, da je karničnik še zmeraj v kmečkom okolju, enostavno toliko si nagrabil premoženja, toliko je, ima posesti, da je on nasprotnik. Ne? Torej, nasprotnik kmete ni plemič, ni kapitalist, ni noben velik lastnik, tudi same kmečkega porekla. Jeste, ta pojav tega, da so bili eni kmetje izjemno bogati, pa ne mogoče toliko po premoženju, kot so bili naduti, vzvišeni, a ne, so se delali gospodo. To je opisal recimo že Janko Kersnik, ne, v 19. stoletju, en tak lep izraz se je uveljavil po naslovu njegovega dela Jara gospoda. Jara pomeni namišljena taka wannabe, bi danes rekla. Ne, nekdo, ki ni gospod po rodu, po manirah, po izobrazbi, ampak je enostavno iz nižjega sloja, pa je toliko prigrabil si stvari, da se ima čas prehajati v lepi obliki. No, in karničnik bi bil lep primer take jare gospode. A ne? Torej, nekdo, ki se ima za nekaj več. Ne, ne toliko pravim zaradi premoženja, ampak v glavo mu to stopi. A ne? In se lepo oblači in misli, da lahko nadzoruje stvari in da je to enak kakšnemu mestni gospode. Ne? Ker kljub, karkoli si mislite o nekih meščanih, a ne o buržuaziji, kot se temu tudi zgodovinsko reče, en sloj plemenitih meščanov, ne, je se poznalo po rodu, da so to le in izobraženi in sposobni nekih višjih dejavnosti nekega terciarnega sektorja, kot smo rekli pri Kafki. Ne. Nek kmet, ki pa je obogatel, pa ne more biti njim enak. No, torej, karničnik je kmet, prav tako kot ona, vendar par izrazov se vam splača zapomeniti. Bogat, nečimeren, nadut, brez milosti. A ne? On res najbolj ga opredeljuje to, da je enostavno izjemno sovražen non-stop do mete, čeprav mu ona razen tega, da je seveda zaljubljena v njegovega sina Ožbeja, nič ni naredila. A ne? Tako. Torej, in ta izraz je zelo paše k karničniku zakrknjen. Ne? Tako. Torej, zelo, zelo natančno pa Voran uspel, mu je bilo jasno tudi vso to stopnjo teh revnih kmetov, kako so se mogli preživljati, da so nekako lahko shajali vsaj nekoliko skozi življenje. Glejte to, hlapčustvo, dnina, kajžarstvo pa bajtarstvo. Te izrazi so bolj dejansko družboslovni, zgodovinski. A ne? Zdaj, hlap se poznate, če ne drugače, iz Cankarjevih hlapcev, ampak to je dobesedno hlapec. Hlapec je nekdo, ki dela na tuji kmetiji za hrano in prenočišče, torej v osnovni stvari za preživetje. Torej, to ni služba, ne? To je način, to je družbeni sloj, to je bil način življenja, ker je živel pri nekom, ni živel na svojem, ker ni imel denarja. Nekdo ga je vzel za hlapca in je tam ostal. Kdaj je celo v redkih primerih, veste, so sorodnika vzeli za hlapca. Zdaj jasno, da če sta bila dva brata in je en gospodar, mlajši brat je pa hlapec za ta hlap, temu hlapcu bo nekoliko lepše. Ne? Ampak marsikateri hlapec je mogel kar trpeti. Ampak ni dobival plače, ni to služba, ni hodil nekam obdelovati, živel je na posestvu in delal, obdeloval zemljo, ni bila pa njegova.
Ne? Razen, če se spomnite hlapce Jerneja, njegove prvice, ne? Kjer mu gospodar umre, hlapec Jernej pa kar reče tam mlademu gospodarju, jo, izosem pa jaz gospodar, ne? Kar je moje, kar sem obdeloval, je moje. Ne? Ampak to je bolj politična stvar. Torej, to so hlapce. Ne? Zdaj, ženska oblika hlapca je dekla. No in Meta je dejansko na začetku ravno v tej fazi. Hlapčevstvo je dekla in tudi dekle pa hlapci so bili razdeljeni. Eni ste se že srečali z izrazom ibržnica, ki se pojavi ene dvakrat, trikrat v samoraznikih, tudi že čisto na začetku. To je dejansko nemška popačnaka za deklo, ki je nekaj več, ki je über. Torej, to pomeni, da je bila že gospodinja, da je lahko delala v notranjih prostorih kmetije, da je lahko gospodarici, ki je bila še zmeraj, je kdaj tudi kuhala, pa deloma tudi pospravljala, pomagala. Ne? In logično vam je, da če imate pa eno deklo, eno vrsto dekle, ki se pa reče kravarica, da je ta dekla kravarica nižja dekla, ker so jo dal v hlev, oziroma kot danes še zmeraj rečemo v štalo, ne? Pospravljati, kidati gnoj, skrbeti za živalja. Ne? Ta dekla skoraj da ni imela dostopa do kakšnih boljših predelov posestja. Ne? Tako si malo razmislite, da seveda mi danes rečemo hlapec pa dekla, pa mislimo na eno stvar. V resnici so bili to tako pogosti oblike, tako pogost družbeni stvar, da je bil znotranje razdeljen. Ne? Oboj so bili revni kmetje, ne? Niso imeli nič proti krničniku, ampak znotraj je bila ena dekla višja ibržnica od druge, ki je bila recimo kravarica, pa teh izrazov je še nekaj. Ne? In če vam pove, ne, sem prejšel govoril že takoj na začetku samoraznikov, da je Meta šla za deklo na krnice in je bila ibržnica, vam povem, da je bila to zelo sposobna, pridna, zagreta, ker ni vsaka dekla prišla do tega statusa. No, pa pol kasneje, kot veste, Meta izgubi svojo službo, ne, ker takrat, ko zanosi z ožbejem, jo seveda kruto mučijo in jo potem vržajo ven, pa še vse njene sodelavke, dekle pa hlapci se smejijo, ne, jo še oni ponižajo, dejansko še bolj kot to, da ji krničnik žge predivo na rokah. Torej, ko izgubi to službo, pa gre za dnino. Ne, je postane dninarica. To pa pomeni, da gre pa dnevno nekam obdelovati zemljo in potem gre nazaj. Seveda mora živeti nekje in živi ravno pri mami v kajži. Kajžarstvo je pa še zmeraj revni kmet, ampak vseeno mečkono bolj premožen kmet. Zakaj? Zato, ker ima vsaj nekaj svojega. Hlapec nima nad svojega. Ne? Živi, biva, dela na tujem. Samo za hrano pa preživeti. V redu, v kateri je dobival plačo, je pa res, da so hlapcem kdaj, pa deklam, kakšen dober gospodar omogočil, da so se lahko poročila, pa so dobila neke mejhno posesta. Ne? Na to upa sko smeta, da bo dobila male krnice, če se kaj spomne, te podrobnosti izgod. No? Ampak kajžarstvo, reven kmet, ki je na svojem, ampak ima eno, niti ne hišo, ne kočo iz desk. To je vse, ne, se lahko sesulo, zgorelo. Predstavljate si dolge zime, ki je na Koroškem, ne, v hribih, v taki kajži, ampak so preživeli stoletje na tak način. Ne. No, bajta, vam pa že ime pove, da je pa mogoče mečkono boljše sorte koča. Ne. Torej, bajtari ne bi bili spet mečkano nad kajžari. Ne. Ampak tudi kajžar, kolikor je imel bedno življenje, je bil na boljšem kot hlapec, ne, ker je vsaj imel nekaj svojega. Zdaj, kajžari so bili res zelo pogosto oblika kmeta. Ne? Torej, ena koča in nekaj obdelovale površine, lahko so kaj zaslužili, so si umislili kakšno domačo žival, ne? Zdaj krava je bila že celo premoženje, lah je pa imel srečo in je zbral tok denarja, kaj se je zgodilo, ja, žival je zbolela in poginila, ne? Pa je šlo vse po zlu. Ne? Zato so imeli rajš, veste, bolj drobnico, ne? Ovce pa koze, ki so bile zelo veliko bolj enostavne, pa veliko bolj lažje se jih je dalo vzdrževati, ne? Veliko bolj trpežne so bile. Torej, in Meta gre, ne, to vam hočem pokazati, skozi vse opisane faze, torej je in dekla, hodi na dnino,
pol, ko mama ji umre, ima ona to bajto, ne, čeprav dejansko spoh pravno gledano ni njena, ampak je od krničnika. Ne, tako. Torej, vse te stvari nekako pri tem delu od Miška Kranjca manjkajo. Zakaj? Zato, ker v delu Režone na svojem nimamo takega malega človeka, ki bi bil reven, kmeta, ki bi bil reven. Zato, ker Režonja je tak literarni lik, ki je nekoliko poseben. Skratka, Režonja ni tipičen predstavnik, ni tipičen mali človek, ker se mu uspejo te sanje, ki jih je imel vsak kmet, da bi imel nekaj velikega posestva, da bi se lahko, da bi bil res preskrbljen, da ne bi bil reven. Ampak je do tega prišel na nepošten način, več od tem boste zvedeli pri naslednjo uro, torej zdaj čez 10-20 minut, ko bomo naredili obnovo. Kaj vam pa hočem povedati, je pa to, da samorastnike odlikuje še ena zelo zakomplicirana, no, mislim, to zakomplicirana je pa zanimiva oblika pripovedovanja, pri kateri imamo najprej okvirno, potem pa znotraj te okvirne zgodbe še vloženo zgodbo. Enostavno si lahko vloženo zgodbo predstavljate kot zgodbo v zgodbi. To pomeni, če se spomnite iz samega prebranega dela samorastnikov. Na začetku se pisatelj svojim prijateljem sprehaja v sedanjosti po nekim zapuščenih gorskih poslopih. In njegov prijatelj tuhta, kaj pa je moglo tukaj stati, kaj je bilo pa, tukaj je mogla biti pa velika kmetija, kaj se je zgodilo, da je vse skupaj propadlo. Ne? Pol pridete do prve bajte, srečata eno starko, najprej se mečkan mogoče nezaupljivi drug do drugega, potem pa se ona usede in začne pripovedovati, kaj pa je bila zgodovina tega posestva. No, in to, kar ona pripoveduje, je zgodba, ki je že v eni zgodbi. Kaj pa vam, v tej osnovni zgodbi se dva sprehajata in tretja ima, ta starka ima pripoveduje. Torej, prva zgodba je zmeraj okvirna zgodba. Si morate predstavljati kot nekaj, kar je nek temelj. To, kar je pa vložena zgodba, je pa zgodba v zgodbi. In kaj je najbolj zanimivo, sem pa tja, ta, ki pripoveduje vloženo zgodbo, opozori na to. Pove, ja, no, do zdaj sem pripovedovala lep del zgodbe, zdaj se pa sledi malo bolj žalostni del zgodbe. Skratka, nas avtor, Voranc, opozori, da ko smo pri vloženi zgodbi, da je to nekaj, kar se že dogaja znotraj neke zgodbe. Ne? To je podobna stvar, kot imate film narejen, ko je najprej nekaj osnovnega, potem pa pride nekdo in nekaj pripoveduje in imate zgodbo, ki je že znotraj osnovne filmske zgodbe. Skratka, okvirna pa vložena zgodba, vloženi zgodbi lahko rečete tudi zgodba v zgodbi. Zdajle nam bo časa zmanjkalo, tako da bomo prekinali, pa pejte kar v kuj v minutki nazaj, da ne bomo preveč časa zgubili s tem, da se zbirate. Skratka, zdajle zaključujem srečanje, v isto se takoj prijavite, prosim, nazaj, še na 40 minut.